Na razmočeni zelenici stadiona Žak v Spodnji Šiški sta se v 14. krogu pomerili ekipi Interbloka in Laboda Drave. V prvi minuti že prva priložnost Finka, ki je kombiniral z Majcnom, povsem neoverano je streljal po lepo izvedenem kotu Kelenca v 18. minuti slabo posredovanje obrambe Interbloka. Nekaj negotovosti je izkoristil k poki in dosegel svoj drugi gol v tej sezoni. Potem pa nekaj raztrgane igre nogometašov obeh ekip, zato smo že v 34. minuti tekme. Po prekršku je z velike oddaljenosti poizkušil Iličić, žoga se je odbila od tal in pridobila na hitrosti zaradi razmočene površine. To je presenetilo Jozića, ki je ostal povsem nemočen in izid je bil poravnan na 1:1. Že nadaljevanje tekme, 2 minuti kasneje so spet zapretili Ljubljančani, Cankar je poslal žogo proti Majcnu, ki ni uspel zaključiti akcije, saj je posredoval eden od Ptujčanov. Takole pa še ena zadnjih akcij prvega dela. Kelenc je iz kota poslal uporabno žogo do Prejaca, ki je poskusil škarjicami, a ni bil dovolj natančen. V drugem delu sicer nekaj več dogajanja na igrišču, ti pa so se spet izkazali 6 minut kasneje, takole je Pajes pretekel polovico igrišča, lepo izigral enega od nogometašev Drave, ki jo je na koncu takole z dršečim startom rešil Anđelković. Že smo v 51. minuti tekme in pri lepem strelu Prejaca in še boljši obrambi Rozmana, ki je uspel preprečiti vodstvo gostov. Ptujski nogometaši so po pritisku podlegli v 77. minuti, spet je bil na delu Iličić, ki je takole poslal uporabno žogo v kazenski prostor, kjer je na njo čakal Majcen in dosegel prvi gol v letošnji sezoni. Gostje so imeli svoje priložnosti za izenačenje, Medved je poslal dolg diagonalen predložek do Semlerja, lepo je ustavil žogo, z roba kazenskega igrišča podal kazenski prostor, kjer sta čakala Ogu in Ekpoki, a sta se bila bolj kot ne v napoto. In tako je ostalo pri izidu 2:1, Interblok je prekinil 5 tekem trajajoč niz porazom in pod vodstvom Boriveja Lučića dosegel prvo zmago, Drava pa je izgubila še 8. v sezoni.